Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes sem v naš studio povabil dva zanimiva sogovornika. Tema pa bodo seveda ti številni izleti odgovornih na mariborski občini na Kitajsko, ki zaenkrat še niso obrodili ravno nekih velikih sadov, so pa stali davkoplačevalce že skoraj da 100 tisoč evrov. Zato morda beseda najprej predstavniku občine, gospodu Kovaču, ki je ta trenutek z nami. Gospod Kovač, dober dan. Lepo zdrav. Najprej, če vas lahko samo popravim, izlet, to se bizo ima že neko negativno konotacijo od spredaj. Ne? In kot taki, ko ste vi začeli do teh podobnih prispevkov in člankov v časopisu, tak mi rekel... Jaz nisem začel, jaz sem samo dejstva povedal. Ja, no, rekli ste že izlet, ne? To je že, tako sem rekel, to je že nekaj slabega. Dobro, delovna pot se upravičuje. Delovna pot je to bila, ne. No in zaradi takih člankov, kot sem jih omenil, potem tudi občani imajo svoje mnenje. Ne? Zdaj, vi morate vedeti, na začetku vzamimo podjetnika za primer, ki je vložil v zemljišče trikrat več skoraj, ko smo mi že porabili recimo za to pot, pa niti hale svoje še nima. Ne? Kaj še le proizvodnje? Torej, vi pravite, moramo biti strpni in počakati na dolgoročne. Tako kot pri vsaki stvari. Dobro, in ob meni je tudi doktor Bračun, doktor ekonomije, starosta mariborskih ekonomistov in tak, ki je dolga leta tudi raziskoval in to zelo detaljno kitajski trg. Doktor Bračun, dober dan. Dober dan, naj na začetku mladega kolega popravim, ne, na dolgi rok pri Kitajcih nič ne gre. Ne. Kitajci je kolačna riba, ali zgrabi takoj, ali pa lahko ti menjavaš muhe, vabe, pa borit tja obrno. Tak da, mene čudi, ne, da še do zdaj niso našli niti neke rdeče niti, namreč oni grejo na Kitajsko, enkrat so oni tu bili, ampak to je zgolj slikanje pri stari trti, verjetno slikanje v Šankaju, Pekingu, široke rezance imamo tu bolj poceni, pa bolj kvalitetne, ker pa nas večja čistoča, pa tudi kaj nekaj kitajskih trgovin, tak da jaz bi z prve roke gospodo Kovača pa boljše tu vazo kupi, ponaredek je tak vse, ko pa doli, pa vlači v kufru, pa ne vem kaj vse. V glavnem, ne vem, tu bi mogoče jaz stopil na stran ljudi, ker zdaj vprašanje je, dokdaj mi ne čakamo, ne? Da se bo nabralo 400 tisoč evrov, 500, mi za Kitajsko nismo glavne držela, namreč to se treba priznati, zaradi tega, ker jaz ne vidim tu, da bi nekdo šel iz borze, pa bi delal za slabi evro na uro, ne? Ker kaj drugo se Kitajcu ne splača. Ne? Kitajsko ima firmo, da brato, evro pa pol na uro, ne? Mu ne da deleža. Ne? Rajši gre pa za kocka, bolj to vse skupaj čud narod. Ne? Brez da bi za koga žalo, njih ti ne dobiš tak, da devetkrat priješ pa gnjaviš. Ne? Ker ko ti hrbet obrne, se vedno bolj smejijo. Ne? Se napije onega žganja, pa so ko svije, ker nekaj se zapomnite. Če on začuti, more k tebi, on prije k tebi in ne gre domov. Ne gre. On ne gre skozi vrata sluh in takrat mu lahko ti nekaj cimneš. Tak pa, da bi zdaj tu neke tovarne baterije, pa ne vem kaj vse mu tu meni, da mu v bistvu evropska kitajska predstavnica, čute, Kitajc v Evropi samo prodaja, nič ne proizvaja. Ne? No, jaz bi samo rekel, jaz sicer spoštujem gospoda Bračuna, poznam ga, ampak jaz ne vem točno, kateri kitajski trg je on raziskoval, ne? Ja, doktor Bračun? No, jaz se obračujem trg v trg, ne, vse to isto. To je isto kot tržnica, ali v Šangaju, ali v Pekingu, ali ne vem ki, če pa vi hojite v Tibet, pa se res obračujem, ker tam pa ne poznam ekonomije. Hvala lepa, drage dame in gospodje, da naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.